Tole moramo danes vse prevoziti, ne vem če do konca, moramo pa veliko. Lep pozdrav, dobrodošli v novo epizodo BeamNG Drive, igrca, kjer si na avtu zelo visok in moraš premagati, prevoziti stvari, zabavno, pa zraven ne živce zgubiti in danes mi bo pomagal moj električen avto, poglejte to. Pošast, tega sem najdel v prejšnji epizodi v prvi, tako da jaz bom še kar vozil, zelo mi všeč, dober je, poglej ga, skače. Še odbijača ne rabiš, pa še kar voz avto, neverjetno, lej. Vom vom vom, pospeški, ker je dober, aha. Brez gume, joj, ena guma manj, dober je, se ne rabiš toliko veli gum, ok, ljudje, ne rabiš. Čakaj, jaz moram shraniti kle nekje, jaz sem brez gume. O ne, o, brez gume voze, tudi se da, s pomočjo elektrike. Živjo, če mi všeč ta epizoda, serija, prosim, pritisnite like, naročite se in ja, hvala lepa za vso podporo, res ste super. A ja, pa link v opisu World of Warships, če mi hočete pomagati, se registrirajte prek tega linka, pa še zraven dobite nagrade. Milijone premium dni, pa še ladje se mi zdi, tako da, kaj za zgubit, za 100 nigrca in jaz nekaj od tega dobim, zelo bi bil hvaležen pomoči in upam, da bote uživali v igrci. Jaz jo igram in nisem dobil teh zaston stvari, kakor jih vi lahko dobite, tako da se splača. Aha. Hvala lepa za sobotvora, res ste super, hvala. S tem mi omogoče, da bom šel čim prej v kombi lahko, pa živel v njemu, pa snemil video v kombiju. Če bi se dal ta let, super. Če se vsi registrirate prek unga linka, lahko, pa lahko. Vsi, ki gledate ta video, pa lahko kupim kombi, tako da dajmo hiter. Ne, res super ste in hvala, ker mi gledate, ki igram te igrce in vse in res sem hvaležen in hočem da čim več snemati, pa veliko videov in vsega in ja, pa bi pa res, zdaj res hočem prišparati, da kupim kombi in greva s punco s kombijem in pa je veliko video o tem, pa da bi lahko še gaming video not snemal, bi bilo super, tako, ja, bomo videli, če lahko to mi rata zdaj v življenju, zdaj se to fokusiram, sam denar treba skup nabirati. Opala. Pa še igrce lahko ob tem igram, nora, superca, dejmo. Op. Ful bi rad snemal ono predelavo pa to kombijo. Sam sem že gledal pismo na Autonetu pa te že predelane, vsaj tako malo. Vse bi pol midva skup nekaj preuredila, sam tako veš, da je že malo, da je tako registriran kot kombi, da nimaš teh problemov. To je dober, ja? Ni bad. Zdaj ne vem koliko je, ne 4 juri ali koliko, 5 juri v tem nekje. Kaj jih pa jaz seveda še nimam, ne, ker sem revež na YouTubeu, brez sponzorjev. Sam affiliate linke, da se vi registrirate. Ampak bomo videli, kaj bo čez prinesel, kaj v življenje prinesel. Upajmo. Pejmo, no, gasa. Pa kva je zdaj s tem avtom? Lega. Pa kva te mede? Za koga je bilo to zdaj dobro, hudič, ker ni hotel iti po dol pada v bub, kam pa mi letimo? Ej, direkt do dna. Direkt. Ej, lej, motor električen je ven padel. O, lej, to hudo. Da vidiš, to ni bilo dobro, ne. Moramo se bolj potruditi. Au. Toliko potrudeni. Popaj, ta cesta. Bingo. Pinball. Mogoče pa danes čas, da avto zamenamo, da kaj drugega vozimo tukaj, da bo bolj zanimiv, da ni skozi isti avto. Še kakšen drug električen. Po opekah, kako lahko opeke lebdijo, to je fejk. Spet je drseče škatle, ki ne delajo pravilno, sam gas. Ne, ali pa tudi ne sam gas, ne, opa, pardon. Uiii, tonk. Ej, še malo, še zati. Tonk. Še en tonk? Še en tonk. Tonk. Ok, zdaj smo tu. Zdaj gre pa kar brez problema, zanimivo. Ok. Ne, v rikvrc gre spam. Malo premočno tole v rikvrc, ne? Ok, sam greš. Pejt. Ne, slaba, sorry. Brm. Laga, ne sposobneš. No, jaz sem on. Ali mogoče čas, da avto zamenamo? Morda? O,
Morda pa ne. Elektrik je rekel, ne boš me dostran. Moj. Okej. No, tole je pa fake, to vse pa nič nisem zataknil, dej ne seri igrca, no. Alo? Lukno imate vst... Ojoj, ne. Ja, na trajeku. Tonk, evo pošilke na morje. Se pravi, gas pa desno gor, ker nas gravitacija dol. Ali... Nekako pa je zdaj tako kar šlo? Okej, sam da gre. Čez... Upala tam na levo dol. Ne. Kaj ni hotel bremzat? Zelo grdo v tebe. Ne, to je... Dobar, ne rabimo gume. Sam čez prid. Ne rabiš gume. Desno. Opa, zataknu. Opa. Ignorirajmo to, ni to ni nič, to opala sam, pet sem, samo sam, jep, to, A kje dol gremo, okej. Ne si gre. Au. Okej, ljudje, smo prazno gumo, jaz ne moram vozit. Za koga ima vse štir pržgane, kvate mede. Ajde, gremo, kam pa gremo mi? Po ruševinah gor. A to je žilet, ali sam barva se, leto se pojema z mojim avtom, kak fleten. Kam? V rubnik smo se zatoknul. Ko je to kitajski most? Zidani most. Utrdba. Čak, lelo, shranimo neče drugo območje pa to, ali... Je to vod? To je voda? En čuden tok od reke? Okej. No, čuden se je voze dela pa... Okej, super. Kaj gremo, levo ali desno? Desno. Desno gremo. Desno je bolj pot. Kajde sem v čudnem bazenu z avtom, okej, tobogan. Wow, kjer dober tobogan, tukaj smo gor, popla zaviješ, lev. Jej, o ne. To je pa to, natančnost. Kaj nimam? Ali pa imam? Jaz zaupam, sam zgasem, stari, sam gre. Sploh shrant ne rabim, jaz vem, da zmorem. Čakaj, kaj pa je, to je sam bližanca, glup, ne. Wow, pomer se, avto, me hočeš ubit? Skupaj sva v tem. Dobrodošli nazaj. Dva dni me se da je vmes menil, cel vikend skor, opala. Sred snemanja te zmotijo, pa traja dva dni, da nazaj na snemanje priješ. Veš, ne moram vsak dan, na žalost. Ampak mi smo nazaj, BMG Drive. V naslednji... Okej. Pazi, jaz sem klela električnega, kaj ga kar dela. V naslednjem videu bom pa avto po mojo zmenil. Mogoče tega sem druzga ali pa bomo nekaj druzga probal. Bomo videl. Drugač pa hvala lepa že za vso podpor na prvi epizodi. Sem že objavil, tako da lepo. Ja, vidi, sam z gasom moraš. Kaj na tesno, sam gas uporabiš. Življenje je rešen, okej. Okej. In zdaj smo kle... A sem že prej bil kle? Sej ne vem, po pravic nijem pojma. Bom kle shranil, pa gremo naprej, ne vem. Škva fora je, ko vsakič ugasneš to igrico, moraš pol nazaj pridet nekam kle gor, pa sem malo pozabil. A ne, sej kle sem že bil? Sej mi to vsi slišmo. Sam preverit sem mogel, če mi kdo ulamlja kle, ali kaj. Ne, ne. Ne. Vidi, se frknu me, ne vidi. A ja, zdaj imam drive mode, ESC, pa TC off. Traffic control imam off, to ne v dober. Ni čudan, da pol toliko drsim. A ja, opa, zakva sem pa to zdaj ugasnil. Ne vem, da bo bolj zanimivo. No, ta mapa, mislim, tale del parkora, karkol je to. Only up mi ni toliko zanimiv, okej, kle sem. Ne grem po bližanci, okej, bližance so nevarne. Ne, tako se vedno grozljivke zgodijo, da grejo glede po bližancah, poja naenkrat avto crkne, je temen gost in ljudje umrejo, okej. To se 100% zgodi, okej. Nauk te zgodbe, ne id. Ne id, sam ne id, sam doma bote. Ne, sej ne. Ne delite tega, to je slabo. Moraš iti ven, na sonček, jest vitamine in tako. Lejte mene, koliko se zdrav zgledam. Sem definicija... O, kit orka!
Gremo pri Vili, ali kaj je že bilo. Vili, je bil kitun, je bil delfin. Ne vem. Lepo. Wow. Ne gremo kar kjera, lepo. Superce. In mi smo na kitu. Kva pa, vedno sem hotel biti na kitu. Najbolje, ko gledaš one posnetke, ker ljudje plavajo s temi kiti. To sploh ne vem, ne vem, zram paničen napad, ali oh moj bo, koliko je lep kit, ali sam paničen napad. Zdaj, mogoče bi probil, sam paničen napad. Ne, se ne, jaz bi bil noter, bi kit izpoznal, aha, on je tudi alfa samec, ali karkoli smo, in to bi kar plaval, hotel bi se kopat z mano, kiti, kaj. zdaj smo na morskem, wow, morski pes je tjulna pojedo, ja, kak lepo. Glej, repa kot želvice. Zdaj smo pa na sinjem kitu, nismo unkaj največji. Ne, no to je en čigumi od sinjega kita. Hopala. Kva imaš tumor, da se takole na... Desno, natančno, negovano. Bom jaz hrano, okej, se to smo premagali, ne rabam iti spet čez isto. No, mokle cel dan, a ne... Ej, učke ima. Čakam pa mi gremo, kle desno gor, kaj... No, kle le ne, vide, zato sem pa shranil. Dej čakmo, dej mi sportmo, da no mi jaz res sam v prazno skozi vrt. Kam pa gremo? Halo? No, kle ne gremo, avto se kar zaš... Čakmo, če rim kle zdaj zgasim sam. Sam greš, sam greš! Mater! Čakmo. Čakmo, si mogoče nam parata, sam zalet rabam, dejmo električen dej. Dej v navore električen man dej. A lahko je v prazno gume? Ne morem. Vamo dolj, no. Skoraj. Ne bom dal zadovoljstva, da dol padem. Ne bom uničil avta. Ne, zaleta nisem vzel, vidiš? Okej, zdaj pa sam brez panike, razmišljat. Jaz se nič ne izim, jaz sem prav drug človek postal, bolj meren. Vem, da vam ni toliko zabaven, a veš, ker niso vsi videi, ker se izim v prazno, ampak... Žal, jaz sem se umeril, sem starejš. O, moj bog! Crkaj na avto, kam dol letiš? Au! Slište to, veter in udarec. Ja, lepo, palačinke. Kaj, gume so uničene? Vsi se vrtijo. Dok se gume vrtijo, je vse v redu. Čak malo bolj desno moram. O, ne! Okej, ne. Kaj je kleda res taktika? Mogoče sploh ni hitrost, pa sem jaz sam... Okej! Dej, sam zavi. Pridan kuža od avta. Wuhu! Ratal kanač. Okej, shranimo, da smo novi, negovani. Električni avti so shit, to greš na morje, pa ga moraš 3 ure filat. Ja, dobrodošli v prihodnosti, ne vedno najbolj. Tudi na začetku telefoni niso bili dobri, pa je trajal neki cajta, da so bili boljši. Jaz še kar verjamem, prihodnost je elektrika. Pej gor. Ne, nisem hotel drsat po morskem okušku. Joj, kaj ne maraš kuška? Bom pa kles hrano, mater zgleda creepy v neučitem desni živjo. Kaj je na kačo, a ni? Jaz sem kata. Kata sem. Desno? Ne, malo preveč desno, pardon, okej. Veš kaj ful... No, dej pomer se ti avto, pa elektronka. Lej, se je štekam, zvok avta je res nekaj najboljšega. Če bi... Dobar, sem pa ni fora elektronka, v glavnem, ja. Malo pogrešal z zvok avta na električnemu, ker sem slišal žgume, kako... Nja. Okej, kva pa je to kle desno? Dan? A ja! Aha! A ćemo mi shraniti, ne, tako. Zdaj imamo te naprave za v bazen. Ali se kopamo? Joj, zdaj pa počas konc sezone. Škva sem mu jaz... Okej. Jaz sem vdejal, da bi v naš bazen dal tako kaj en mini žar noter, veš tak, ki se ne dotika strani, kaj sam tako malo vodi, toliko da greje vodo, veš, ima žar sred bazena in tako pol pogreješ vodo. To je učinkovit. To bi zih trajal 10 let, no ne vem. Sam tako, a ne bo zabavno. Sam, kaj je velika možnost, da uničeš bazen. Kva?
Ja, ne, ne, čak, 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 jaz že vem, na ESC, oh, to me je zafrknil. No, pom... A ja. Stari, nijam ESC, ja pa majster se čist, znorimo. ESC pa trafik, ja, valjda, če grejo pol gume v prazno. To se pa zgodi, ko elektronko ugasneš. Aha! Okej. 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 Vedno bolj agresiven. Okej! A je vse okej? Te uniki se kregajo na YouTubeu vedno tako. Aj, okej? Pridem ku... Jaz bom shranil, ker sem loser in reba v enem, okej? Ker je moj čas bolj... Ole, očke od Tjulna! Ali od... Tjulna nejaka ga morske pes napade. Pa kva je s tabo avto? Smo na kretena, daj pejt, no. Okej, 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 okej. Ne, ne, sam ne v lukenco pa... Natar je belo, sploh ne vidiš, kje se za... za krivlej. Kje cesta postane neravna. Pej, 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 pej. Tooo, moč elektrike, on sam vleče. Ne! Hudič, ne, no za koga? Pa glih, a ja? Ok, zdaj probam uno z gasom, tako da bo hiter, pa da izgledam cool. Če držiš skozi... Ne, još malo preveč, malo manj moram zaviti, pa mi rata z gasom, kaj nač. Vidiš? Gas. Opala, malo zbutaš avto, ampak gas. Au! No, stop. Dej, dej, ne, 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 ne bomo se kle usta... Ne, a nisem ga mogel parjeti, hudič pa mi pobegne. Ok, zdaj pa nehimo se afnat. No, ta video dolg trajil. Sploh igrat ne gledam, sploh poslušam kako doni. Matar ne štekam, ta bajta je tako ful izolirana, sem tako tudi sliš se vse. A čez beton kar grejo vse te vibracije pa to, ali koga. Vidiš, premalo izolacije, pa... Junčak! Auto! Auto, lej, klej imaš te napihljive hudiče, bod gore. Si tako se jaz počutam, ker moraš na uno napihljivo bazeno, blazino in kdaj, pa sam dol pa. Je on klej s hrano in pika. Zanj smo šli po Savi, ali po Savi, ne vem, smo šli na en del Save vrh dol nekje, pa smo se pa z blazinam spustili dol. Tega ne delat, zelo nevarno. Jaz sem imel zraven človeka, ki je bil... Ej, na raftingu je bil on človek, ki je pač vodil ali di, vodič na raftingu, tako da on je poznal reko, pa še ve, kako rešo človeka iz vode, tako da ne idz normalno blazino v Savo. Jaz sem norc. In kje smo mi zdaj? A ja, to so te napihljive, okej. Aha, v prazno, v prazno, spet nazaj na krofe te gor klinčeve. Kje je Homer Simpson za krofe? Krofi, So meni, oni krofi, kva so že trojanski, meni se zdijo, da so ful tako preveč, kakor da bi sam testo žaril. Tako, ne vem, premalo moj pokrov, bolj kakor da pa en ogroman kruh z cukrom jed. Kam pa mi gre, aja, to je labirint. Se veš, da jaz lahko sam pogolfam, da z... Ne, sej nom. Ne, ne bom golfal. Ne, sej drgač ni toliko velik opcij sploh za izhod, ampak dober. Zdaj smo že v labirintu, wow. Tu, aja. Rimo na ta prvoga, pejmo. Jaz sem pogledal, pa sem že pozabil. Sploh nisem gledal na okol, kje je pravilna mapa od labirinta. To sem zato, da nov video toliko dolgočasen. Ker to je zanimiv, kako jaz po labirintu iščem. O, kje je v... Kje je ven labirint? Moji pragovi, ali karkoli to ob stran, se kar prlima. No, na tega ne gremo, vidiš. Ta ni dober. O moj bog, kvaj s temi uvinki, madonna, to se kar prlima za kjer okoli ugrajo. Dan, oj, črnina okoli mene, počutim se nevarno, kakor da bi bil v črni luknji, ki ima poden. Pa model, no, nam je skle ugibal, kaj je največji buberk, buberk. No, vidiš, kaj moramo iti levo, okej. Aj to golfanje, je, in me briga! Nisem, jaz sem kol fan labirinta, to je čuden. En je rekel, da moj nos ba je zrastel. Mogoče, ne vem. A ni tako, da nosi kao rastejo cel življenje, pa ušesa pa to. Paš kaj, skušal sem 10 kilo vrhunca, tako da je pol moja faca manjša.
medtem pa je nos avtomatsko zgleda večji, že jaz sem velik nos. Kam pa... Je to nevid... Aja, to je nevidno, jaz sem pa že mislil, da me boš ubal, pardon, igrca. Zdaj bo kar naenkrat, oj, aha, aja, to... okej, okay. dej. Sam gas, mi moramo iti proti... Impact detected stopping car. Dej ne biti debil avto, no. Je, što se pa zgodi, električni avto. A, brej se ene, nismo eno gumo imamo prazno. Dobar, i mi igremo vse lahko po tobogan. Ta avto je narejen za tobogan. Vidaš, pa še nima izpustov. O, bremzi, bre. Super, kaj nač? Znaš, nima unih slabih izpustov in greš lahko v tunel, kaj nač? Ampak, veš, koga to bo to za današnjo epizodo, da nojo predolge in ne prekratke, ampak imamo, še imamo, tako da bomo vid... Aha, lej. V naslednji prijamo do vrha, pa se pa kle dol nekam spustimo, mogoče že v naslednji zadnji epizoda, bomo videli, ampak hvala lepa ste gledali ta video, prosim, pritisnite like, naročite se in lep dan še naprej, se vidimo drugič, vrda boržje v slinku v opisu, hvala lepa, super ste vsi.